Na majhni vzpetini blizu Bovca stoji muzej na prostem. Tam si lahko ogledamo obnovljene ostaline prve obrambne črte avstro-ogrske vojske med Soško fronto. Ta obrambna črta je na Bovškem potekala od Rombona na 2208 metrih nadmorske višine, preko Bovške kotline, po levem bregu Soče, čez Humčič in Javoršček. Nato pa je bila po zasedbi Bovca obramba dodatno okrepljena preko 2 vzpetin, Stržišča in Ravelnika. In prav na Ravelniku, na 519 metrih nadmorske višine, si lahko gledamo ta muzej na prostem. Tukaj je potekala glavna obramba strateške ceste čez prelaz Predel, po kateri so dovažali hrano, zdravila in strelivo za vojake. Urejena kratka krožna pot vodi skozi gozdiček in je del poti miru od Alp do Jadrana. Napišite v komentarje, če ste se že kdaj načrtno lotili te poti in če imate kakšne napotke za druge. Muzej je odprt celo leto in nima vstopnine. Na ogled so številni ohranjeni povezovalni in strelski jarki, kaverne, bunkerji, mitralješka gnezda, obnovljene barake in krater. Na vrhu Ravelnika je tudi krater, kamor je priletela edina granata, ki je zadela položaje. Krater je bil sprva 8 metrov globok, vendar so ga domačini zasuli zaradi varnosti. Ta edina granata pa je hrib zadela takrat, ko so bili vsi vojaki varno v kavernah, tako da dejansko ni nikogar poškodovala. V času Soške fronte pobočje Ravelnika ni bilo preraščeno z drevjem, kot je danes, zato so hrib prevrtali s kavernami in bunkerji, da so lahko stali skriti. Kaverne so izvrtali lokalni rudarji iz Loga pod Mangartom, ki so do vojne delali v italijanskem rudniku svinca. Ja, so bili majhni. Treski in povezovalni jarki so bili globoki nekje za povprečno višino vojaka, so jih pa ojačali s prepletenimi vejami in ponekod pokrili s hlodi za boljšo zaščito. Če si malo prizorimo zadevo, tukaj nič hudega stoteč, si sprehajаш po praznem travniku, vidiš pred sabo gozd, kako fajn zaščita, hlad, senca in sploh ne vidiš, kaj vse se skriva tukaj zadaj. Tukaj naprej se pa mogo revež stiskati, nadzorovati to strelsko lino. Moram reči, da ni najbolj udobna, ampak najbrž tudi niso bili tako visoki, kot sem jaz. Najbrž pa tako dolgo ne bi imel časa razmišljati.
Oskrba za vojake je potekala po tovorni žičnici iz vasi Koritnica. Več o tovornih žičnicah pa lahko izveste v prejšnjem videu. Elektriko so speljali iz majhne hidroelektrarne na reki Koritnici do oficirske barake. Pred to barako so v skalo vklesali majhno kapelico in vanjo postavili majhen lesen križ. Pod oficirsko barako pa so postavili kuhinjo in jedilnico. Ogled tega muzeja je možen tudi z vodenjem uniformiranega vojaka. Ko ta video doseže 25 všečkov, se vrnem na voden ogled in mogoče koga od vas vzamem s sabo. Hvala!